Hej, odkar sem v zadnjem videu omenila, da zaradi nekih zdravstvenih zadev ne smem več jesti ogljikovih hidratov, sem dobila kar nekaj vprašanj, kaj zdaj sploh jem, in čeprav bi lahko na to vprašanje odgovorila z eno besedo, sem si vseeno rekla, ok, bodi realna in ljudem pokaži, kaj dejansko ješ. In lih ta teden je imela Malinca teden low carb, high fat izdelkov, torej teden, ko so bili izdelki, ki jih jaz standardno bi naročila, znižani. In upam, da bo še to veljavno, kadar objavim video. Zdaj pa ne vem, upam, da bo. No, ampak bilo je kar nekaj zadev, ki jih jaz dejansko bi naročila znižanih in sem rekla, ok, kdaj boljše opraviti naročilo, kakor zdaj. Sicer sem si želela vzeti tudi mandljevo moko, pa je žal ni bilo na volji, ampak bo zdaj konec tega tedna, tako da pejte pogled, če še niste, res ful malo karbsu, zakon maščobe, zakon proteini, vse je zakon in ful malo karbsu, če še nisem povedala. Tako vsako dela kakšne palačinke, ki veste, da jih obožujem, kakšne testenine, pač vse dobro, samo z mandljevo moko. Gremo kar na sam paket. Mislim, da vsi že vemo, kako izgleda ta paket. Jaz sem se ga ful razveselila. Toliko ful, da kadar sem ga šla iskat, nisem mogla počakati, ker ura je že 1 popoldne in razen tega nisem danes nič jedla, ker sem toliko hitela zjutraj. Tako da ja, to je bila prva od zadev. In sicer Zero Bar, ki mislim, da sem že govorila tukaj o njemu ali pa na svojih Instagram storijih. In sicer cela ta zadeva ima 6 gramov ogljikovih, tudi to, če se pazite, ali ste v keto ali low carb, high fat. Ni malo, ampak če ste ful lačni ali pa če vam pade cukor, je 8 zadeva res. Za celo to zadeva 6 gramov karbsov ni slabo. Torej, to je bila prva zadeva, ki sem bila malo preveč neučakana. Darilo presenečenja, kupon za 10% za Malincine prijatelje. In zadnji recept, skutine palačinke, oh my god, zdaj sem naredila low carb, high fat skutine palačinke. In pa v naslednjem nakupu ti Malinca obvarja 10% popust. Awesome, same darilke. Yes! Zmeri, tisti, ki ne veste, je Malinca tako v 90% primerov da zraven s tvojega naročila tudi neko darilo. In meni to zadnje darilo gre počasih koncu in kinda sem si želela, da bi bilo spet tukaj noter. Himalajska sol. Kadar ste na keto, low carb ali karkoli, je fajn, da zaužijete malo več soli in himalajska je ful močna, ful dobra. In spet sem jo dobila kot darilo. Zadnjič mi je to celo darilo, ker je toliko močna sol trajalo, v bistvu vam še zmeri, samo pač ne več dosti. In dobila spet. Druga zadeva, kar najbolj pogrešam dejansko, poleg sadja, odkar sem se odločila iti na to pot in sama sebe probati pozdraviti, kruh. In odkrila sem neko mešanco na Malinci, da si sam pripraviš kruh, se mi zdi, da vliješ noter samo vodo, sicer sem opazila, da v Šparu imajo tudi nekaj podobnega, ampak tam moraš in jajca in olje in ne vem kaj vse dodajati. Tukaj pa dejansko samo vodo zmešaš, daš v pečico in imaš kruh. Ker sem gledala malo po DM-ih, po Šparih in vse to, standardno za 4 rezine kruha pride okoli 5 evrov. In is it me, ali je to zmešano? Ker jaz obožujem kruh in oprostite mi, ampak 4 rezine mene zmanjkajo v enem dnevu in 5 evrov dati za 4 rezine kruha. Tako sem se odločila za to. Nekaj že ven leti. Oh well. Kaj pa bom namazala na kruh? Mislim, da vsi veste, da sem jaz obsedena, ampak res obsedena za arašidovim maslom. Ko sem imela kak cheat meal ali pa kako izmeri arašidovo maslo to do max. No, bolj pa sem malo raziskovala in odkrila mandljevo maslo, ki ima za razliko od arašidovega na 100 gramov izdelka, s tem, da samo to, da boste vedeli primerjava, to je 300 gramov, torej toliko nekje na toliko izdelka ima samo 6 gramov ogljikovih. What? Medtem, ko vem, da arašidovo, tisto, ki sem ga standardno nakupovala, ima na 100 gramov 15 gramov. In verjemite, 100 gramov ga ne pojeste. Jaz, ki sem obsedena, se moram siliti, če ga hočem pojesti. Tako da ja, Rock's Crunchy Almond Butter. Se veselim, prvič bom probala dejansko mandljevo maslo, po moje že danes. Po mojem tudi kaj šerala na Instagram ali pa kak recept pripravila s tem, če bi jo zanimalo. Ampak definitivno super zadeva, če imaš prenizko nos kalorij v tistem dnevu, to je bil zdaj ful velik moj problem, kar sem prišla z ogljikovih na neogljikove, da imam naenkrat premalo nos kalorij in si pomagam s takimi zadevami, ker je kalorijska bomba, ful maščob, ful proteinu in dejansko 2 žlici in imam tako like 200-300 kalorij, kar mi jih je drugače manjkalo. Ker ja, punce,
verjemite mi, da 3/4 vas verjetno premalo je čez dan in se zato redite. Ok, zadeva, ki bomo zdaj se pretvarjali, da jo znam izgovoriti. Psilium. To. Torej, to sem vzela zaradi tega, ker sem po full forumih, po full artiklih in vseh ugotovila, da je to zakon zadeva, če si low carb, high fat. Isto za pripravljanje od ovsenih kosmič, pač od kosmiču do kruha, palačink, mafinu, ni da ni. To daš eno žličko ponavadi zdravem receptu in naj bi se bila taka konsistenca, kakor pri tistih zadevah. Ok. Še 2 čokoladici, to bom res imela samo just in case. Če mi pade cukor, če je tako hudeno, da se mi zjutraj ful preveč mudi, da pač boljše imam nekaj, kakor pa da sem lačna. Rekla sem, da mandljeve moke žal ni bilo in mi je mal bad, ker tudi sem iskala jo po Šparu in pri takih zadevah in nikjer nisem dobila in kjer pa sem jo dobila je taka cena, zgledam hell no. In najboljša alternativa je bila lešnikova moka. In sicer na 100 gramov lešnikove moke, kar še enkrat za primerjavo, to celo je 300 gramov. Torej pač 100 gramov je dosti. Za, ne vem, 2-3 palačinke, kar jih jaz bi pojedla v dan. Ja, jaz vse primerjam s palačinkami, ker pač sem obsedena s palačinkami, bodimo realni. Ampak za 2-3 palačinke porabim 50 gramov, ampak poglejmo. Za 100 gramov izdelka je samo 4 grame ogljikovih. Zdaj pa, če primerjamo to z normalno moko, tam bi šlo po moje okoli 20, če ne več. Tako da, full fajn zadeva, če sprobavaš keto, low carb, high fat ali pa karkoli od tega. Plus, low carb, high fat in vse te zadeve samo toliko nam povem, vas toliko nasitijo, da dejansko se res morate začeti bolj siliti jesti. Ok, veste, da sem originalno Primorka in da jaz brez pašte ne gre in poleg kruha, ki je bila res prva zadeva, ker sem šla raziskovati alternative, sem druga zadeva šla raziskovati alternative pašti. In zdaj nekaj teh izdelkov že imamo v omari, pa če vam pokazala je tako cela polica zapolnjena teh izdelkov. Sem pa rekla, boljš imeti backup, ker trenutno ima Malinca ponudbo 5+1 gratis ali nekaj tazga. In sicer čudežne testenine. Torej testenine, ki so brez ogljikovih hidratov, samo vlaknine, 4 kalorije na 100 gramov in dobiš jih pa, kakor sem rekla, 6. Dobiš jih pa torej 6. Jaz imam že polno omaro eno od tega, zato ker imam res zmeri rada založeno. Je okus kot testenine. Ne, daleč od tega. Okus je kot čingumi. Ampak, pač tekstura. Okusa nima, tekstura je pa kakor čingum. Ampak, če daste dobro omako poleg, je nek tisti feeling, kakor da bi jedli testenine in kakor sem rekla, meni je ta zdaj preskok z ogljikovih na pretty much nič ogljikovih nemogoč, ful strašen, ful se ne znajdem, ful se iščem še v temu, iščem kako najti rešitve, da še zmeri lahko imam tiste jedi, ki so mi ful dobre in hkrati, da pazim na svoje zdravje, ker žal sem ena tistih, ki očitno ne morem jesti ogljikovih. Ne bom se podažila. In za take primere pa je super, da dejansko se ne počutiš kakor da misliš out in pol, kadar delam nasploh testenine, sebi pač te in omaka je ista in ja. Noto dobi čudežni špageti, čudežni riž, tega imam ene 4 ali 5 že v omari, čakam, da si ga naredila z šampinjoni ali pa z grahom ali kaj tazga. Čudežni rezanci, tej so meni od vseh, so mi rezanci najboljši, mislim, da rezanci. Še eni čudežni rezanci, ene čudežne testenine, ultra tanki špageti, to bi bilo po moje dobro tudi v kaki juhi. In pa še en čudežni rič, kasnega, da ga že tako polno omaro. To je to, kar je od mojega naročila tokrat. Jaz imam zdaj vse tukaj pod sabo, ogromno zadev, ko me čakam, da grem jaz. V pečici se mi že dela tudi tofu, zelena paprika in ogromno parmezana, tako da lahko jem kar dosti. Tako da bom ta video kar končala. Če vas zanima še karkoli glede tega novega načina prehranjevanja, kar ga zdaj moram sprobati, mi to napišite spodaj. Če vas zanima kakšen recept, ker sem razmišljala, bi tudi skupaj lahko pripravili ta kruh, ali pa kakšne moje palačinke, ali pa kakšne druge ideje za zajtrk, ker zdaj moram res se potruditi in naučiti kaj novega. Mi to napišite spodaj in se vidimo drugič. Čau, čau!